Mateja Perpar iz pravljičnega gozda. O šarmantnem ščurku. V kleti stare, zapuščene gosposke vile je živel ščurek, ki je bil strašno šarmanten. Imel je najbolj prikupne rjave oči, kar ste jih kdaj videli, čudovite kosmate dolge noge in svetlečo črno suknjo. Čeprav je bil že malo, v najboljših letih, je bil znan kot neustavljiv osvajalec ženskih src. Živel je sam, kot se za očarljivega gospoda spodobi. Vsak večer se je podal na živahen sprehod po vili. Lezel je po tleh, po stenah in po stropu ter preizkušal svojo spretnost. Kot bi mignil, je pretekel sobo od starega kamina do kupa prahu v kotu, skočil za zid, se izognil kosu padajočega ometa in pristal v kuhinjskem koritu. Skozi odtočno cev je zdrsnil na prosto, se pognal po zunanji steni navzgor do prvega nadstropja, tam skočil v žleb in po razburljivem spustu pristal v svoji dnevni sobi. To je počel vsak večer in s tem ohranjal mladostno poskočnost in svež videz. Ne blizu ne daleč mu ni bilo enakega, vse ščurkinje so ga občudovale in vsi ščurki so mu zavidali. Ob sobotnih večerih se je ščurek posvečal družabnemu življenju. Skrtačil je svoj frak, si očedil kosmate nožice in umil zobe. Nato je vzel sprehajalno palico s srebrnim držalom in se podal v družbo. Družba se je zbirala v manjšem prostoru vile, ki je nekdaj služil kot shramba. V njej je bilo še vedno precej hrane, kup vreč z moko, zavitek ali dva starih prepečencev, vreča sladkorja, vreča nečesa črnega, kar je bilo svoje čase krompir, pa zaprašene steklenice olja in vina. Tu so ščurki vsako soboto prirejali divje zabave z glasbo in plesom. Zvezda sobotnega večera je bil vselej samski gospod Ščurek, ki je plesal zdaj s to, zdaj z ono mlado gospodično, jim dvoril in se šalil z njimi, da so imele čisto zardela lica. Če je gospod Ščurek zagledal prikupno mlado ščurkinjo, ki je klepetala s svojimi prijateljicami, se ji je počasi neslišno približal. Ko je bil tik za njo, se je nepričakovano nežno dotaknil njenega hrbta, da je kar odskočila. Tedaj se ji je globoko priklonil, se opravičil za nesramnost, ji poljubil roko in ji namenil očarljiv nasmeh. Prijateljice so se hihitale, izbranka je zardevala. Ščurek je vprašal, ali mu kaj zameri. Gospodična je rekla, da ne, ampak se je malo prestrašila. Ščurek je šegavo pripomnil, da je res strašen, takoj zatem pa jo je milo prosil, naj mu odpusti in v znamenje prijateljstva zapleše z njim naslednji ples. Gospodična je seveda privolila in odšla sta na plesišče, kjer jo je sukal, da je bila vsa zadihana. Po 3 ali 4 plesih jo je vprašal, ali je utrujena, in ji ne glede na odgovor pomagal v kakšen temnejši kot, da si odpočije. Tu sta potem ob kozarcu vina klepetala, dokler ni gospod Ščurek ošinil svoje ure, se opravičil, ker je gospodično tako dolgo zadrževal in se ponudil, da jo pospremi domov. Sprehodila sta se do njenega domovanja. Tu jo je tako globoko pogledal v oči, da se ji je kar zvrtelo, potem pa ji je poljubil roko, se vljudno poslovil in odšel. In gospodična je vedela, da je za vse večne čase na smrt zaljubljena v tega očarljivega, toda nedostopnega gospoda. Meseci so nadvse zadovoljivo minevali, hrane in zabave je bilo na pretek, gospodične so medlele, skratka vse je bilo v najlepšem redu. Dokler ni Ščurek nekega dne nad seboj zaslišal človeških glasov. Splazil se je med deske na stropu in pogledal skozi špranjo. V sobi nad njegovim bivališčem so stali 3 ljudje.
Prvi je bil mladenič, star približno 25 let, z njim pa sta bili priletni dami v krznenih plaščih. Pogovarjali so se o prodaji oziroma nakupu vile. Ceno je bilo težko določiti. Mladenič je trdil, da vlada v vili posebno vzdušje in je prepojena s plemenitim duhom preteklosti. Dami pa sta bili mnenja, da je hiša temačna in smrdi po plesni. Ena od njiju je omenila, da bi bilo klet zagotovo treba popolnoma obnoviti, in Ščurka je zmrazila od strahu, da bi njegovo domovanje počedili, na novo ometali in prebelili. Strašno. Mladenič se je takoj ogrel za zamisel o obnavljanju in beljenju in je že klical prijatelja, ki bi to lahko naredil v najkrajšem času. Dami sta bili videti v dvomih in sta s kritičnimi pogledi preiskovali stene, tla in strop. Ščurku je bilo jasno, da je treba nemudoma nekaj storiti, zato je zlezel skozi špranje v sobo, malce počakal, potem pa hitro kot blisk švignil v nasprotni kot. Zrak je razparal krik. In ena od gospa je skočila v zrak, za svoja leta presenetljivo spretno in visoko. Ščurek! Točno, madam, se je galantno priklonil očarljivi pripadnik zaničevanega rodu. Vaš vid je izredno oster. Gospa številka 1 je vlekla gospo številka 2 za rokav in s tresočo roko kazala v kot. Tja je tekel, neverjetno je hiter. Ščurek je bil polaskan. No, v mladih letih sem bil hitrejši za celo sekundo, madam, ampak strinjam se, da ni bilo slabo. Prav nič nisem zadihan, zato bom poskusil še enkrat in nemara izboljšal rekord. Znova se je pognal v dir in hitro dosegel drugo stran sobe. Tokrat sta zakričali obe dami, mladeniču pa je telefon skoraj padel iz rok. Vidim, da me občudujete, madam, je zamrmral Ščurek, morda bi pa lahko našli način sobivanja. Dami sta molčali in strahoma gledali po tleh. Ščurek je postal nejevoljen. Moje vprašanje je bilo prijazno. Navsezadnje ste vi tisti, ki vdirate v moj dom. Prva gospa se je obrnila k drugi. Saj ga ni več, gotovo je stekel ven. Nikakor, madam, je rekel Ščurek in bliskoma splezal po steni skoraj do stropa. Tukaj sem pripravljen na pogovor, zrem vam naravnost v oči. Bog pomagaj, na steni je ta gravš, je vzdihnila gospa številka 2 in se obrnila k mladeniču. Imate kje kakšno metlo? Metlo, je bil ogorčen Ščurek. Vi bi mene z metlo. Žal, madam, če je tako, sem vam prisiljen napovedati vojno. Stropa je skočil na tla in se zapodil proti skupinici ljudi. Dami sta zavpili in stekli vsaka v svojo smer, prva skozi vhodna vrata, ki so tako postala izhodna na cesto, druga pa v sosednjo sobo. Mladenič je še vedno stal sredi sobe in telefoniral. -1, je zamrmral Ščurek, stekel v sosednjo sobo, splezal po steni do polovice, se zastrmel v gospo in pomigal s tipalkami. Ne skoči name ti gnus soba, saj že grem, je zastokala gospa in se ritenski pomikala proti izhodu. Ščurek je pomigal še enkrat, gospa je vzkliknila in oddirjala skozi vrata na plano. -2, je odštel Ščurek. Z odločnim korakom se je vrnil v prednjo sobo, splezal na strop in stropa skočil mladeniču naravnost na telefon. Kaj za vraga, fuj, je zavpil mladenič in vrgel telefon skozi okno. Ščurek je med letom spretno odskočil na okensko polico in se od tam pognal proti mladeniču. Mama, je zavpil mladenič in jo pobrisal iz hiše, kar so ga nesle noge.
Zaloputnil je vrata za sabo in hitro obrnil ključ. Plemeniti duh preteklosti, kaj, mladi mož, je rekla prva gospa, ki si je že nekoliko pomogla. Da se znebite takih mrcin, boste morali hišo podreti, ne pa obnoviti, saj je velik kot pes. Mladenič je molčal in stopil okoli hiše poiskat telefon. Ko se je vrnil, sta se dami že odločili. V takšnem brlogu ne bi živela za vse dragulje tega sveta, je rekla prva in si na roke, okrašene z neštetimi prstani, natikala čipkaste nogavice. Če ne bi bila dama, bi rekla, da so ščurki preprosto ogabni, je pritegnila druga. Morali boste najti kupca, ki je veliko bolj naiven kot midve, ali pa učinkovitega zatiralca insektov, je dodala. Pojdiva, Cecilija. Že grem, Emilija, je odvrnila prva dama. Prijeli sta se pod roko in visokostno odkorakali. Mladenič je nekaj časa gledal za njima, nato skomignil z rameni in odšel do avtomobila, ki je bil parkiran pod mogočnim hrastom na dovozu vile. Odklenil je vrata, vrgel telefon na zadnji sedež, sedel za volan in se odpeljal. Ščurek se je ponosno sprehajal po svojem domovanju. Z ljubečim pogledom je opazoval kupe prahu, stare žimnice in goste pajčevine v kotih. Ker je bil ravno sobotni večer, se je uredil in odpravil na družabno srečanje. Z lahkim srcem in dobre volje je stopil v shrambo, kjer je bila zabava v polnem teku, in se pridružil skupini 3 ščurkin in 2 ščurkov. Dober večer, drage dame, gospoda, je vljudno pozdravil, se rahlo priklonil in prisedel. Pozdravljeni, so se nasmehnile ščurkinje. Kako ste? Že dolgo vas nismo videli. Kaj ste počeli zadnje čase? Ščurek se je odkašljal. Drage dame, moram vam povedati, da sem bil danes, pred nekaj urami, v smrtni nevarnosti. So vse hkrati rekle ščurkinje in ena izmed njih, ki je bil viteški gospod še posebno pri srcu, je skoraj omedlela. Da, tako je resnobno pokimal ščurek. Kaj pa se je zgodilo? Je vprašala dama, ki se ji je prvi povrnil dar govora. Ogroženo je bilo moje bivališče, ki sem ga junaško branil in uspešno obranil, čeprav so mi ob tem neštetokrat stregli po življenju, je razlagal neustrašni Žužek. Ali vas je bilo kaj strah? Je velikih oči rekla ščurkinja, katere srce je utripalo za junaka. Niti za trenutek, je odvrnil galantni gospod. Strah me je bilo samo, da bom zamudil na zabavo in ne bom mogel uživati v vaši očarljivi družbi. Kakšen junak, je vsa zardela rekla lepotica. Za vas bi se bil pripravljen bojevati s komarkoli, je zašepetal ščurek in ji poljubil kosmato ročico. Srknil je požirek vina. Morda bi vas pozanimala pripoved o moji dogodivščini? Je vprašal zbrano družbo. Seveda, so živahno zažborele ščurkinje. Ščurka sta zamrmrala, da bi se rada nadihala malce svežega zraka in jo mahnila na prosto, dame pa so se pričakujoče zastrmele v pripovedovalca. Ščurek se je rahlo odkašljal, se pogladil po glavi in začel. No, takole je bilo. Ravno sem pozajtrkoval, ko sem skozi špranjo med deskami ugledal skupino 10 ljudi z razkužili, vedri mavca in bele barve. Strašno vam povem, čutil sem, da mi bije zadnja ura.